Navajeni smo razmišljati, da po gospodarski krizi sledi gospodarski vzpon in da se moramo prilagoditi novim razmeram in počakati. Vsak od nas upa, da ga kriza ne bo prizadela ali da se bo na njo lahko pripravil. Toda tokrat bo drugače. Pred bližajočim se zlomom se ni mogoče skriti niti v najbolj razviti državi, niti z dovolj denarja in visoko plačanimi delovnimi mesti. Ni več pomembno, ali ste vodja podjetja, lastnik podjetja ali vrhunski strokovnjak. Ta kriza ne bo prizanesla nikomor. Zakaj se danes dogaja svetovna gospodarska kriza in kaj nas čaka v prihodnosti? Tudi najmočnejša gospodarstva na svetu doživljajo inflacijski šok. Cene vseh dobrin in storitev po vsem svetu strmo naraščajo. Inflacija v ZDA in Evropi je zdaj višja kot zadnjih 40 letih. Kaj je povzročilo tako močno povečanje inflacije? Med pandemijo je bilo v ZDA natisnjenih več kot 15,5 bilijona dolarjev, v Evropi pa 2,5 bilijona evrov. Ta denarna injekcija je povzročila inflacijo, zmanjšanje kupne moči prebivalstva in skok cen. Tržne gospodarstvo mora biti količina blaga in storitev uravnotežena s ponudbo denarja. Če je denarja več, se preprosto razvrednoti. To pa vodi više cene vseh dobrin in storitev. Nacionalne banke različnih držav poskušajo zajeziti letošnjo inflacijo in zvišujejo obrestne mere. To pomeni, da so vsaki državi stroški vseh kreditov dražji za podjetja in potrošnike. Na te razmere se navezuje kritično naraščanje svetovnega dolga. Leta 2021 je svet zapadel v dolžniško krizo. Svetovni dolg se je povečal za neverjetnih 77 bilijonov dolarjev in znaša 350% svetovnega BDP. Zunani dolgovi držav predstavljajo tretjino tega dolga. Največje povečanje dolga je bilo zabeleženo v ZDA in na Kitajskem. Na Kitajskem je to povzročilo hipotekarno krizo, ki je pretresla gospodarstvo. 30% hipotekarnih posojil so slabi dolgovi, ki ne bodo nikoli poplačani. Kitajski gradbeniki rušijo celotne bloke novih stavb, ker komunalne stroške neprodanih stanovanj nosijo gradbeniki, kar je nerentabilno. Kako bosta naraščajoči dolg in inflacija vplivala na gospodarstva različnih držav? Zaradi naraščajočih obrestnih mer bodo morale države plačevati više obrestne mere za državna posojila. To pomeni, da naši davki, torej naš denar, ne bodo šli za izboljšanje našega življenja, socialne prejemke, zdravila, temveč mednarodnemu denarnemu skladu, Svetovni banki in drugim finančnim institucijam, pri katerih si je naša država izposodila denar. Gospodarska kriza se še naprej poglablja zaradi geopolitike, ki je sprožila energetsko krizo po vsem svetu. Svetovno gospodarstvo doživlja strm padec. Kako bo to vplivalo na naša življenja? Gospodarska kriza bo v svet kmalu pripeljala v stagflacijo. Kaj to pomeni? Zaradi skokovite inflacije se bodo cene blaga in izdelkov večkratno zvišale. Proizvodnja se bo zmanjšala, delovna mesta bo izjemno težko najti, plače pa se bodo znižale. Številne dobrine in izdelki bodo postali redki, nekateri pa bodo popolnoma izginili. To bo povzročilo lakoto, pomankanje energije in goriva. Danes je revščina v našem svetu stalnica. Po podatkih Svetovne banke skoraj polovica svetovnega prebivalstva živi z manj kot 5,5 dolarja na dan, kar je 165 dolarjev na mesec. S tem zneskom si morajo ljudje ne le zagotoviti hrano, ampak tudi plačati komunalne storitve, najemnino, osnovne življenjske potrebščine in zdravila. Očitno je, da ljudje s tem denarjem ne morejo preživeti. Tudi v razvitih državah je revščina velik problem. V ZDA v revščini živi 50 milijonov ljudi, v Veliki Britaniji pa 14,5 milijona, v Nemčiji 13,8 milijona ljudi in na Japonskem 20 milijonov. Najvišja stopnja revščine v teh državah je otroška revščina. V ZDA vsak šesti otrok živi v revni družini, v Združenem kraljestvu eden od treh, v Nemčiji eden od petih, na Japonskem pa vsak osmi otrok.
Revne družine svojim otrokom ne morejo zagotoviti niti ustrezne prehrane, niti zdravil, niti izobraževanja. Paradoks je, da v naši potrošniški družbi več kot 70% ljudi živi v revščini ali na ravni preživetja, medtem ko ima 1% prebivalstva v lasti več kapitala kot vsi preostali ljudje na planetu. In njihov kapital se vsako minuto povečuje. Tudi v času krize bogati bogatijo, revni pa postanejo še revnejši. To neenakost ustvarja sam model sodobnega gospodarstva. V sedanjem modelu se bogatstvo nekaterih ljudi kopiči le na račun osiromašenja drugih. Gospodarstvo potrošniške družbe drugače ne deluje. To je bistvo sodobnega potrošniškega formata družbe. Na svetu je ogromno denarja in virov, a tudi ogromno število revnih ljudi. Prihajajoča gospodarska kriza bo milijarde ljudi po vsem svetu potisnila pod prag revščine. Pomankanje, nemiri in negotovost se bodo v vseh državah povečevali. Začeli se bodo nenadzorovani javni nemiri. Kaj je torej pravi vzrok za ta svetovni gospodarski zlom? Pravi razlog je sedanji gospodarski sistem. Ta nas ne vodi le v krize, ampak jih tudi ustvarja. Ustvarja neenakost, revščino, inflacijo in nestabilnost. Danes je gospodarski sistem še posebej uničujoč, saj je naš svet vstopil v cikel hudih podnebnih katastrof. Podnebne izgube se povečujejo v vseh državah in znašajo na stotine milijard dolarjev. Podnebne nesreče se eksponentno povečujejo. Na podlagi našega matematičnega modela podnebnih sprememb, ki ga je pripravila mednarodna skupina znanstvenikom, svetovni BDP do leta 2030 ne bo mogel pokriti vseh izgub zaradi uničujočih podnebnih katastrof. To pomeni, da bo v 6 do 7 letih prišlo do popolnega zloma svetovnega gospodarstva. Vsak od nas bo izgubil vse. Ne bomo več imeli elektrike, ogrevanja, vode, stanovanj, hrane, zdravil. Podnebne nesreče bodo preprosto končale naše običajno življenje. Ali lahko preprečimo to katastrofalno situacijo? Če ne bomo sprejeli drastičnih ukrepov, se bo stanje le še poslabšalo. Današnjem gospodarskem modelu ne moremo najti rešitve, to je kot krpanje luken na potopljajoči se ladji. Vseeno se bo potopilo. Gospodarstvo je umeten sistem, ki so ga ustvarili ljudje. Če želimo preživeti, moramo spremeniti sedanji gospodarski sistem. Potrebujemo nov model, ki lahko ustvari stabilnost in varnost za vse ljudi na Zemlji. Model, ki bo služil vsem ljudem, ne le 1%. Da bi našli izhod iz tega grozečega zloma, so se zbrali strokovnjaki z različnih ekonomskih in sorodnih področij z vsega sveta. Razvili so model gospodarstva ustvarjalne družbe, pri čemer so upoštevali še eno ključno načelo – zagotoviti varnost in visok življenjski standard za vsakega človeka na Zemlji. Gre za predvidljivo, stabilno, enotno in načrtovano svetovno gospodarstvo, v katerem ni inflacije in so cene fiksne. Takšnem gospodarskem modelu ni davkov za ljudi ter mala in srednja podjetja, krediti pa se dajajo brez obresti. V tem modelu bo vsakdo imel visok brezpogojni osnovni prihodek, brezplačno stanovanje, brezplačno visoko kakovostno zdravstveno varstvo in izobraževanje. Gospodarstvo ustvarjalne družbe bo ustvarilo enoten, visok življenjski standard za vsakega človeka, kjer bo vse delovalo tako, da bo zadovoljevalo potrebe in udobje vseh ljudi. Za uresničitev tega delovnega modela moramo združiti prizadevanja strokovnjakov, podjetnih in znanosti. Najprej pa moramo ustvariti javno zahtevo po ustvarjalni družbi pri večini ljudi. Kajti spremembe takšnega obsega je mogoče doseči le z neposrednim sodelovanjem, željo in soglasjem vsakega posameznika. Samo od nas je odvisno, v kakšnem svetu bomo živeli jutri.